četrtek, drugi v petek. Zmagovalec svetovnega pokala v poletih in skupnega seštevka. Ali se sedaj morda bliža celo najdaljši polet vseh časov na svetu? Mislim, da je Peter prej odprišel izvrstno, zelo visoko nad hrtišče skakalnice. Odlično, okrog 240 metrov. Peter Prevc bo seveda vodil po tej seriji ocene 3×20, 238 metrov. Fantastičen zaključek svetovnega pokala. 3x20.